Ja, sej, v bistvu, običajno smo zmagovalci vsi, najhitrejši so bili zeleni, z skupnim časom. Zeleni! Na 45, potem so bili, kje piše, modri. Točno, evo nas. Na 39, 41. In pa rumeni, tretji, 43, 39. Upam, da ste se imeli lepo in da ste malo kusili snov taborništva. S temi, s takimi načinom in pripomočki mi pač učimo mlade, da se čim bolj zbližajo, spoznajo, da se znajo organizirati in konc koncev tudi voditi. No, med ostalim smo vam dali nekaj informacij o naši organizaciji, tako da boste lahko, dajte razdeliti to, če vam ne bom koristilo, ne? Recimo nečakom, hčerkam, sinom in tako naprej. In, lahko še eno vprašanje. Za... Kateri so bili pa najbolj demokratični? Ja, zdaj to je težko reči, mogoče bi najbolj povedal to kontrolor iz prve točke. Za tam, kjer je bil ogen, je najboljši vtis name naredila ekipa rumenih. Bravo, mi! Zaradi tega, ker so postavili ogen vsaj približen tako, kot ga pri tabornikih radi postavljamo, se pravi za tisto dovolj velikim jedrom, malo piramide in tako naprej. No, prve dve ekipe sta si pa vzeli zelo malo časa, in, pa so ga tudi postavili v času, ne, tako da ni bil to problem, ampak so šle za tem, da čim prej pregori vrvica. Ne. To je recimo to, poligonu mogoče Pugi. Ja, jaz bi rekel, da na poligonu bi pohvalil modro ekipo. Bili so, v bistvu, pomembno pri njih je bilo, da so se najprej dobro dogovorili. Dogovor na začetku je odtehtal to, da potem na progi ni bilo težav, recimo če postavim vizavi rumeno skupino, ker ni bilo na začetku dogovora, potem so bile tudi informacije tistima dvema, ki sta imela zavezane oči, težje, ne, oziroma sta jih težje potem sprocesirala. Ne. Drugač pa bi rekel tako, da si želim čim več komunikacije in sodelovanja, ki sem jo včasih pri kakšni ekipi ali pa pri kakšni nalogi pogrešal. Mogoče malo manj solističnih akcij vsakega posameznika in malo več razmišljanja o tem, kako bi kakšno stvar lahko naredili skupaj. Okay. Dobro, pri obročkih. Ja, naloga z obročki bila pa preprosta, pa jaz bi pohvalil zeleno ekipo, ki je prišla, se na hitro zmenila in tako da. Vse so vse na hitro naredile, ampak oni so pokazali izkušnje in na hitro. Glede same orientacije pa, saj mene ste prijetno presenetili, več znate, kot sem mislil, ali pa več ste v stanju, no, tako. Hitro se naučiti tudi in tako naprej, skratka, naslednjič, ko bo sigurno nekoliko težje. Bravo. Bravo. Ok, bravo. Kjer organizacijo sodijo taborniki svetovno? Skaute. Svetovno organizacijo skautskega gibanja iz sedežem v Ženevi. Ok, hvala, pa smo mi pa lepa. Hvala lepa. Hvala, na švidenje. Hvala, taborniki. Hvala, vam.